Sadjarsko društvo šteje 150 članov in je bilo pred leti pobudnik takšnega izobraževanja. Vsa ta leta je bila pozornost posvečena predvsem jablanam, letos pa je nabor sadnih vrst pestrejši. Smo razširili tudi na jagodičevje, da beseda več nanese, tako kot letos tudi o koščičarjih. Zraven tega poskušamo razsvetliti problematiko kmetijstva skozi gospodarske perspektive. To sadjarsko društvo povezuje tako veliko število sadjarjev, je tudi zelo dobrodošlo to sodelovanje z našo kmetijsko-gozdarsko zbornico Zavodom Novo mesto. Vse brez tega sodelovanja z njimi, takih teh artiških sadjarskih dni, kot jih velikokrat po domače imenujemo, sigurno ne bi bilo že 19. zapored. To se odraža v kakovosti predelave sadja. Na tem območju je težko biti slab sadjar, saj na svete prispeva tudi podjetje Eurosad kot odkupovalec lokalne pridelave. Je dejala specialistka za sadjarstvo iz novomeškega zavoda Andreja Brence. Posavje ima veliko priliko s podjetjem Eurosad, če bojo njegovi napori obrodili in če bodo na konci sadjarji tudi tukaj videli eno finančno perspektivo, oboje more biti, ne, na obe straneh. Pri jablanah in hruškah je povezovanje za trg nujno. Pri jagodičevju in novejših vrstah sadja pa se predelovalcu najbolj splača prodajati na bližnji tržnici, pravi Orešek.